Ja, že dolgo sem si predstavljal ta trenutek, danes sem ga končno dočakal in tekma kot tekma je bila zelo težka, vendar s klopi sem prišel noter kot joker in zadel dvakrat. Res neverjetni občutki na prelepnem stadionu, na domačem igrišču, pred domačimi navijači. In te gole sem tudi posvetil mojima staršama in moji punci. Na vsakem treningu se trudim po svojih najboljših močeh, se trudim dokazati. Mislim, da je trener to uvidel in me zato tudi poslal v igro. Sem v dobrem momentu, v dobri formi. Žoga je bila zelo hitra, zadel sem jo dobro, vendar je šla žoga preveč po sredini in žal je golman to odbranil.